Zdaj pa, ko smo res v trenutkih, ki bodo odločali o tem projektu, smo se odločili, da pozovemo tudi posamezne državljane in državljanke, da se pridružijo tej zahtevi po transparentnem odločanju o tem projektu. Ne pozivamo jih, da se opredelijo za ali proti projektu TEŠ6. Nudimo jim eno orodje, kjer lahko od naših odločevalcev zahtevajo, naj si odločevalci vzamejo čas za eno temeljito presojo projekta z vseh vidikov, gospodarskega, okoljskega, družbenega, zdravstvenega, z vseh vidikov, na katere bo ta projekt, če bo uresničen, vplival. Skratka, v ta namen smo ustanovili eno spletno stran, ki je dobila ime po 3. členu naše ustave. Premalokrat se spomnimo, da imamo v našem 3. členu ustave zapisano pravico do neposredne demokracije. Skratka, da ima v Sloveniji oblast pravzaprav ljudstvo. In tukaj je orodje, kjer lahko posamezniki izrazijo podporo temu pozivu, ki smo ga sicer pripravili v tem konzorciju nevladnih organizacij in političnih strank in gibanj, vendar ga dajemo skratka tudi v podporo posameznikom.